Zdaj pa Neva Jana Flajs s pesmijo Zvezdogledov. Vsi pojte rakom žvižgat, lažnivi pratikari, lažnivi zvezdogledi, vremena vi preroki. Vi, modrijani, hočete v nebeških zvezdah brati, ali sonce bo dobrotno nam dalo srečno leto, ali bo neba togota vetrov nam šum zbudila, razsula v polje točo, utopila čoln na morju, sad obrodila trte. Lažljivi zvezdogledi, vsi pojte rakom žvižgat. Dve sami zvezdi gledal, oči sem svoje ljube. Dve svetli zvezdi gledal, sem v njih neumni slepec, vesele bral si dneve. In sončno, brez oblakov, sem bral ljubezni srečo. Solze so meni zrasle in kes in srd sta zrasla. Sramota in o mojega miru je smrt mi zrasla. Dve sami sta zmotili, dve sami zapeljali mi zvezdi, umno glavo in celega neba hočete vi zvezde zmodrovati. Lažnivi pratikari, lažnivi zvezdogledi, vremena vsi preroki, le pojte rakom žvižgat.